To je, da nadaljujemo z desno roko. Torej, zdaj smo dali desnega čez sredinskega. Zdaj pa z desno roko primemo ta desni čopek. S palcem potisnemo sredinski čopek v glavi, tako da nam ne uide. In levega damo čez sredinskega in ga palec desne roke prime. Močno prime, tako da se nič ne pomeša z drugimi lasmi. Zdaj pa dodamo še ostale lase, enako kot smo naredili na desni strani. Takole s prstom požagamo, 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 tako da nastane lepa prečka. Potem pa damo te lase čez palec in jih ločimo. Tako, torej, da zdaj tukaj v tem čopu so vsi lasje skupaj ločeni od ostalih las. In spet malo lahko še počešemo, da se ne bo preveč bubalo vse skupaj. Tako. In zdaj nadaljujemo. Spet z desno. Tako, torej, primemo levi čop z levo roko. Tukaj. Potisnemo sredinskega s palcem naprej. Damo desnega čez palec, čez kazalec leve roke in dodamo ostale lase. Tako požagamo, da nastane lepa prečka. Damo čez palec, čez kazalec in ločimo lase med seboj, tako, da so spet trije čopki. In to nadaljujemo. Enako kot sem ponavljala pri kiti iz čopa, je pomembno, da lase držimo trdno, ker potem se kita ne bo podirala. Če imamo pred sabo nekoga, ki je bolj občutljiv in ga to zelo cuka, potem mogoče bolje, da za začetek ne poskušamo na njem. Zato, ker je dobro, da se naučimo delati trdne kite. Ali pa, če naša stranka malo stisne zobe. Tako. Ko pa tebe cuka? Ja. No, Simona stiska zobe. No, tako, ja, nadaljujemo. Sej bo kmalu konec. Tako, ja. Vzamemo spet lase po celi dolžini. Tako, torej, pri pletenju te kite smo pozorni na to, da tam, kjer smo pri kiti, te lase vzamemo. Torej, kot da bi z ravnilom delali črte, tako mora izgledati na koncu. Kot da bi z ravnilom gledali črte, torej, če sem ta šopek na tej višini dala čez, tukaj na tej višini, potem tudi iz te višine vzamem ostale lase. Tako.